V zadnjem večnem derbiju sezone poraz, prvi poraz po epidemiji oziroma konec 100-odstotne serije po epidemiji in tudi obenem prvi poraz Sergeja Jakiroviča na klopi Maribora. Začelo se obetavno, ekipa brez Mitrovića in Kronavetra je v 9. minuti imela prvo priložnost za vodstvo, Viler je podal z leve strani, Krecu pa z glavo nenatančno. Prvem pol času, ki ni ponudil veliko priložnosti, sta naslednje priložnosti imela znova po podaji Mitje Vilerja, Mešanović in pa Zahović. Nekaj minut zatem pa je z razdalje poizkusil Pihler, ki mu je veselje preprečila prečka. Po polčasu brez zadetkov, tako na začetku drugega polčasa nova lepa priložnost. Krecu je popeljal proti napad po desni strani, zavrnil podajo proti Zahoviću, ki pa ni uspel udariti proti golu in namesto vodstvo za Maribor, vodstvo za Olimpijo in odločilni trenutek tekme. V hitrem protinapadu iz naslednje akcije je Vukušić zabil za 1-0 in za zmagoviti zadetek. Pa stvarno smo napravili dosta stvari u terenu da ih stavimo pod pritisak, napravili smo to, međutim jedna nepažnja, ajmo reći na držanje pozicije gdje smo u kontri prije mi trebali povesti, ali to je nogomet, to se događa ako napravi manje grešaka, na kraju profitira. Sergej Jakirović je po vodstvu Olimpije takoj na hitro menio. Najprej v 62. minuti pa se je priložnost za izenačenje ponudila Bajdetu, potem ko ga je Zahović lepo zaposlil, to da Vidmar je obranil. V 67. minuti je s prostega strela nameril Milec, ob posredovanju domačega vratarja pa žogal prečko. Na drugi strani nova priložnost za Ljubljančanem, Vukušić je že preigral Handanovića, toda žogi je pot v mrežo preprečil Perić z dodesavanjem, Rajčević pa se je v tej akciji poškodoval in ni mogel nadaljevati tekme. V 75. minuti nova priložnost za izenačenje, tokrat je po udarcu Tavaresa žoga prišla do Zahovića, toda na golovi črti je izbijal Šme. Zadnja priložnost za izenačenje po 78. minuti, ko je zaključil Tavares. V preostanku tekme kljub igralcu več ni bilo prave priložnosti, za izenačenje ostalo je pri 1-0. Definitivno bi mogli odnesti tri točke, glede na to, kar smo prikazali, glede na to, kakje priložnosti smo imeli, ampak nič, nikoli ni lepo zgubiti na derbiju, smo razočarani, kot pravim, ampak tako je trener rekel že pred tekmo, ta tekma danes vseeno še ni ničesar odločila. Šest tekem še je pred nami, treba se pobrati. Potrti smo danes zaradi tega rezultata, ampak definitivno nismo izgubili želje, da normalno na koncu postanemo prvaki. Do konca še šest tekem, v igri še 18 točk, naslednja tekma bo v Ljudskem vrtu, prihodnjo nedeljo, dvoboj Maribor-Mura.